Dober dan, YouTube, jaz sem nazaj po 4 mesecih ali kolikih. Glavno, zdaj smo marca, zadnji video je bil decembra, se opravičujem, ni bilo video, zdaj čez zimo, vam pa povem zato, ker sem delal na Pohorju, tisti, ko ste me videli, eni ste me pozdravili, ko sem tam jaz pomagal tista sidra podati. Glavno, delal sem na smučišču 6 dni v tednu in preprosto nisem imel energije, nisem imel časa, da bi kaj sploh delal z bajkom, karkoli, pa ni bilo niti tako zanimivo, da bi na šihtu kaj posnel, ampak pravim, zdaj sem nazaj, sem prišel nazaj v šumo, imam novi plac in bom si delal DH progo, tako zabavno DH, v glavnem, ja, za mano bo šel trail, sem si ga že pogledal, imam že naštudirano, kje bo kaki skok, kje bo kaka banda, tako da, lahko gremo. A ja, pa vsi novi, ki ste letos prišli gledati na moj kanal, prosim stisnite subscribe, pa boste videli še več takega kontenta. Za pa res. Živjo, torej danes je drugi dan grajanja in včeraj sem naredil toti lip, ki sem hkrati ugotovil, če se spomnite, tu je bil štor. Ja, šel sem skočit, kejsno direkt z bottom bracketom na štor in me je odfukalo tjadel, tako da štor sem vun vzel in danes bom naredil, ne na kameri, bom šel
in bom dodal tu še zemljo, tudi tak bolj, na ek. In naredil sem tudi tu del bande, kao. Moram pa še tukaj narediti, da bo lepi začetek. To moram poteptati, da se čez noč fajn stisnilo. In moram iti nadaljevati sem gor. Tu gor. In tu gori je puno kameja, pa veje puno, ki jih moram spuščati, ampak puno kameja je in sem dobil idejo za rock garden. Pač ni neke ekstra, je pa toliko, da se malo čez kameje peleš in ja, tak da. Zdaj grem prvo narediti tam oni del, pol pa bo timelapse do tega, ja, gremo delati rajši.